Čau, Folkeku, se Lenka tukaj, po 3512 letih. Malo sem se na ofu vzela, ampak zdaj sem nazaj in zdaj bojo prazniki, tako da bom imela večkrat več časa. Prva stvar, o kateri bi rada govorila, je glede mojega avta. Se spomnite, ko sem ukradel avto. No, to sem jaz že rešila s tem, da sem kupila novega Peugeota, ampak takrat še nisem vedela za to opcijo, ki jo vam zdaj predstavljam. Znala sem kolega, ful uredu človek, ki se že 17 let ukvarja s prodajo avto in zdaj ima novo spletno stran, ki je ful huda izgleda tako. Ker vem pa svoje statistike, da imam precej tudi starejših gledalcev, ko mogoče ali imate že avto, pa rabite novega, ali pa sploh še nimate avto, ker ste mladi vozniki. V glavnem, on se ukvarja z vozom avtomobilov iz Nemčije. Iz Nemčije pa zaradi tega, ker so cenejši, ker so bolj ohranjeni, ker imaš ful več izbire nasploh in ker imaš ful več dodatne opreme. Govorim zaradi tega, da lahko prišparate, ker ima on trenutno najcenejše provizije v celi regiji. Tako da, preden začnemo z videom o Černobilu, o čemer bomo danes govorili, vas pošljem še na www.kickdown.si, ker ima amazing spletno stran, ki si lahko direkt zračunate točen, koliko vas bo stal avto, ta uvoz iz Nemčije. Dol bo tudi jasno v linku. Zdaj, če nočete si računati prek spletne strani, lahko tudi njemu pošljete popraševanje, on vam bo dal celo ponudbo. A še ful pomembna stvar, če poveste, da ste to naredili prek mene in da ste šli k njemu prek mene, je ful pomembna stvar za vas, zato ker lahko dobite dodaten popust, tako da ne pozabite. Mogoče bi dala to v video, no sam da vidim. Če se ti kaj spomniš takrat, ki je bila 86-ga v Černobilu nesreča? Ja, jedrska, ja, ta je ja, elektrarna. Kako ste vi to kaj izvedeli? Pač, kdaj, to je bilo precej prepozno, so povedali, se prav nam rekel, 3-4 dni, kaj je to že vse narejen, smo mi kot šele zvedeli. Vi, ja, oni pa še kasneje, ja, če to kaj veš. Ja. Ja, to je bilo dost blizu tlele in kakor smo ti s fle gledali, je lih čez nas letel. Aha. In takrat, ki je bilo to ta najbolj tlele nevarno, mi nismo še nič vedeli. Fotr vem, da je na Bobov kribel uvil tiste dni skos, pa to je po zelenav posod letel in tudi smo jedeli. Ja, ja. Tako da pa so šele povedali in je bilo rečeno, da je bilo že takrat toliko v malih procentah, to, da za nas ni kukar toliko navaren, pa da bi bila reakcija šele čez 30 let, če bi bilo karkoli narobe, toliko se spomnim. To je bilo zanimivo takrat, smo kar malo spremljali, pa smo bili pol v strahu, ko ab kaj jedli zvrt, ali ne, pa ne, smo v resnici smo kar malo preskočili, nismo nič kaj. Ja, se ba jaz so rekli, da ne smete nekaj časa vode piti pa jest pa. Ja, sploh zvrta zelenave pa ta, kar je bilo dekontaminiran, se prav, kar je nanj padal dol zraka. Ja. Černobilska nesreča, za katero ste verjetno vsi že slišali, se je zgodila 26. aprila 1986 pri Pripjatu v Ukrajini, ker je bila takrat še del Sovjetske zveze. Černobil je bila jedrska elektrarna, torej pridobivanje elektriko s pomočjo jedrske energije oziroma jedrskega reaktorja. Ta nesreča je še vedno znana kot najhujša, največja, najbolj katastrofalna nesreča v zgodovini jedrske energije. Mogoče ste že slišali to dejstvo, da je bila Sovjetska zveza nasploh ekstremno privatna, zaprta, nenormalno je celotno svojo zgodovino skrivala podatke pred drugimi. Dejansko zaradi tog prekrivanja podatkov še danes ne moramo niti približno oceniti, koliko ljudi je dejansko umrlo zaradi tega. Pač ni gromozanska številka, ampak vsi vemo, da se je zaradi tega nenormalno povečal rak na ščitnici in tudi drugi rak, siva mrena, mutacije v obrazcu, o tem bomo vsem poj govorili. Sovjetske oblasti so dejansko prepovedale, da bi lahko na mrliške liste upisovali vzrok smrti sevanje. Preprosto je bilo prepovedano, mogli so navesti neke druge stvari in zdaj dejansko ne moramo preveriti, koliko jih je zaradi sevanja umrl. Tako poročilo ZDA pač posploši, to je eno izmed njih iz leta 2005, vsaj govori čist drugačne podatke, ampak čist tako za prvi vtis, ne bi jih zaradi nesreče umrl 56, torej neposredno dejansko tam v Pripjatu, ki so bili res v bližini, potem 9000 pa ne bi jih umrlo zaradi sevanja kasneje. In potem sem najela tudi neki podatek, da ne bi vse skup zaradi tega sevanja, ki je skor po vsem svetu, približen 500 000 ljudi trpel ali pa umrl, na nek način bilo oškodovanih. Torej, po lokalnem času v Ukrajini je pol enih približno zjutraj še par minut prej prišlo do 2 parnih eksplozij. Mogoče se sliši čuden, ampak te 2 parne eksplozije sta potem ta reaktor izpostavile ozračju in jasno, ker je bila to eksplozija še vedno ogen, bum, je gorelo in to jedro, ki je bilo nenormalno strupeno, nenormalno sevajoče,
je gorelo 10 dni. Plus še... Zdaj, zakaj je do tega prišlo, se jaz ne morem zapomniti, lahko vam pa preberem sicer. Bil je to preizkus turbinskega generatorja za črpalko za vodo, da bi jo generator napajal brez zunanjega dotoka električne energije. Sledično je nastala koncentracija strupa, jedrstega strupa Xenon 135. En podatek govori, da upravljalci tam niti približe niso bili seznanjeni s tem, kakšne probleme sploh imajo s tem reaktorjem. Plus, večina upravljalcev, ki so tam delali, dejansko niso bili sploh kvalificirani za delo s takimi reaktorji. To je bila največja jedrska takrat na območju oziroma na svetu, štiri reaktorje so bili, gradili so še dva in oni tam niso bili usposobljeni za to delo. Seriously. Vale, ker so prej še ful šparali, da bi to zgradili, je bila tista zaščitna stavba tega reaktorja tako slaba, da je itak je še toliko prej prišlo do nesreče in tega, da je bila čisto popolno izpostavljena, sinjem v belem nebu. In dejansko ta dan je bil noro lep pomladi dan, tako lep dan, čeprav je bil april, da so bili ljudje zunaj na ulicah, čisto malo oblečeni, sončali so se, vsi so bili zunaj zaradi lepega vremena in to je bilo ogromno število ljudi in vsi so bili takrat štok bolj močno izpostavljeni temu sevanju. Zdaj srhljivo je, da so o tej nesreči veliko, veliko več vedeli po celemu svetu, kakor dejansko v Sovjetski zvezi. To, ki jim je skrivala podatke, svojim lastnim ljudem so tam živeli, ker jih je bilo preprosto tako strah za svoje lastne riti in to me je res raz... To je o tem spregovorila Švedska in prek teh zunanjih virov so tudi dejansko šele v Sovjetski zvezi slišali, da nekaj ni okej. Oni so rekli, lej, ful enega sevanja, nekaj verjetno šlo nekje na robe, kva se je zgodil. Dejansko je že United Kingdom vedel, da nekaj ni okej in dejansko je šel ta sevanje tako globoko tudi v Anglijo, da je en del tam še vedno nezaseljiv. Skratka, največ škode je pa utrpela Belorusija in to je ta huda škoda, ki se je poznala na ljudeh, na otrocih, na rojnih boleznih, na mutacijah, na živalih. Zdaj tako, okrog Černobila kroži jasno zelo velik teorij zarote, ena izmed njih, oziroma dve izmed njih govorita o tem, kdo je krivec, a ne, jaz v to ne bom poglabljala, ker še do zdaj niso ugotovili, tudi jaz ne bom, v glavnem sprašuje se o tem, ali so krivi tisti, ki so zasnovali samo elektrarno plus reaktori, ali so krivi tisti, ki so tam delali, da so napačno reagirali, da so narobe speljali ta postopek, ker so se pač preverjali, kako bo reaktor deloval. Meni zanimiva teorija je pa ta enega učenjaka, ki je 5 let vsaj preučeval Černobil in v bližini Černobila je bila takrat misteriozna, sumljiva radarska stena. Ne vem, kako je pri nas beseda za to, ampak zgledala je takole, oziroma tam je pač bila. To je ta stvar, ki je merila takrat raketne polete. In fora je o tem, da tik pred eksplozijami v Černobilu je ta radarska slika zaznala ekstremno dogajanje, tako močno dogajanje, da se je čudilo po celem svetu, ker so potem vračali podatke, kot ej, pri nas je pač televizija štekala ali pa pri nas telefon ni delal. V glavnem, neke hude, hude stvari so se mogle takrat zgoditi in zdaj opcije je več. Ena je, da so bili vesoljci, druga je, ali vesoljci so vedno obleteni, druga je, da je neka raketa takrat naskrivaj poletela. Mogoče ne vemo, zanimiva opcija bi to bila. Tretja pa je, da je pač preprosto ta radarska slika ni delovala, je nek fail naredila. Ampak to je res tako čuden, zakaj dejansko par sekund pred samo. Se pravi, to, kar naj bi se zgodilo v Černobilu, naj bi samo probali odvrniti pozornost od tega, kar se je dejansko dogajalo na radarski sliki. Potem je še ena ful zanimiva stvar, meni osebno je bila ta najbolj všeč, sem gledala dokumentarce, ampak tako. Takrat so obstajali vojaki, militari, men v glavnem, ki so se imenovali likvidatorji in te likvidatorji, tako imenovani, so bili takrat tisti pravi heroji, tisti, ki so izvrševali vse, kar so jim nad oblasti rekli, ker so rekli, morate narediti to, morate s peskom pogasiti ogen, zaradi tega, ker jedro je takrat gorelo neusmiljeno, se pravim, 10 dni, kar je brutalno, zato ker so en pred drugim skrivali, kaj se dogaja, pač politika pred svetom, nadrejeni pred politiki, bolano, res politične fore, ampak pa ti likvidatorji so mogli dirty work delati, ker pomeni, da so mogli recimo s helikopterjem se zapeljati gor direktno na to radioaktivno stranje in so mogli dol pesek metati, ker če bi z vodo pogasili jedro, jedrsko bi šlo vse v tilulilu. Pod reaktorjem samim je bil en ogromen, ogromen bazen za vodo. Ta voda je bila spodaj kot neko hladilo za reaktor v določenih primerih. Što se je v tem, da se je jedro talilo in ko je v bistvu ta taljena snov kapljala dol, bi ponovno
lahko prišlo, ne da bi lahko, bi definitivno prišlo do nove parne eksplozije, ampak ta parna eksplozija bi bila tako brutalna, tako katastrofalna, da bi sabo vzela celotno to jedro, plus vse ostale reaktorje, torej še tri, če se ne motim, Ta eksplozija bi bila tako brutalno grozna, da ne bi nastradala samo cela Evropa, pač ja, definitivno cela Evropa, ampak v smislu, da bi mogla ostati neposeljena, ker bi bila tako nevarna še več 100 000 let. Ampak zakaj se to ni zgodil? Zaradi treh pogumnih vojakov, ki so jih takrat potegnili. Prostovoljno so se javili in so rekli, mi smo tisti, ki bomo šli v ta bazin z vodo dol, se bomo potopili v to bijalsko radioaktivno vodo in bomo odmašili ta dotok vode na nek način, da odteče in da ne bo prišlo do eksplozije. In takrat so to naredili. Zdaj pa spet, teorija zarote govori, da so oni še vedno živi in da ta podvig ni bil to grozen, čeprav ne vem, pač ne vemo, v glavnem en kup teorij zarote, ampak v vsakem primeru trije so to šli narediti in to je bilo pač amazing, kakorkoli. Pa še ena stvar, o kateri moram govoriti, ker je to na vse zadnje najbolj nevarna snov, najbolj nevarna stvar na celom svetu. Govorimo elephant's foot, zakaj? Zaradi je, ker zgleda kot elephant's foot. Čeprav elephant's foot ni toliko nevarna, kot je ta snov nevarna. In sicer kaj to je? Tukaj sem prej razlagala, da se je jedro talilo. Tukaj se je talilo, oni so ga pregasili z peskom, ker pač z vodo niso smeli. In ko so ga talili, je pa ta zmes kapljala dol in tja, ki kapljala, je nastala ta elephant's foot, ker je v bistvu majhna zadeva na nek način, ampak je toliko bolano radioaktivno, da če bi bil tam 30 sekund, bi ti postalo slabo in bi komaj še stal skupaj zaradi toliko visoke radioaktivnosti. Če bi bil tam 2 do 3 minute, bi ti začele že celice propada zaradi radioaktivnosti. Če bi bil tam 5 minut ali več, bi bil v nekaj dneh mrtv. Zdaj, če se kdo sprašuje, kaj sploh je radioaktivnost, ne vidiš je, ampak ga samo čutiš na jeziku, ker ima občutek kot neka kovina, kot kdaj, če ste že les mogoče polizali, jaz sem ga, pač sem mladil otrok, tako da vem približno, kaj še neko se to krvi. Vas pa zanima, kaj se zgodi s človekom, ki je spostavljen preveč temu, je pa približno takole, basically telo začne razpadati, počrni, najprej po vijolči se mi zdi in preprosto razpadeš. En je razlagal, da mu je v bolnici, ki je bil potem, mislim, je umrl, ampak mu je pač vmes med spanjem, mu je koža iz kolena spolzela dol k gležnju, tako da it's not nice. Je pa tam zelo zanimivo rastlinstvo, pač ogromno gopraste, radioaktivnost pač. Po drugi strani je pa ogromno živali, tudi živali so zelo mutirane. Ful se je volkov naselili, kličejo jih v bistvu radioaktivni volkovi Černobila. Tam so se naselili, ker preprosto ljudi ni imajo grožnje biti tam, veliko imajo za jez, ker tam preprosto random se sprehajajo lisice, jeleni, pač živali tam živijo, ker pač ljudi ni, a ne. So pa zdaj že, mislim, da precej naseljena bližna mesta, ker ljudje tam res delajo in so že industrijske cone in nekaj se dogaja. Če se sprašujete, kako je bilo z likvidacijo, ja, zgodila se je, ampak tako res grdo prepozen, mogla bi se veliko prej zgoditi. Zgodila se je 27. aprila, trajala je, tukaj je bila specifična, da je res trajala 3 ure pa pol, ljudje niso imeli pojma, kam grejo, pač se res pogledate ta posnetek. Res na hitro, bum, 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 in rekli so jim, da se selijo, v bistvu, da se emigrirajo samo za 3 dni, kar je brutalno in te ljudje se jasno nikoli niso mogli vrniti svoje domove, živali so ostale tam, tako res žalosten prizor. Mislim, da sem prvič zginila tako za 2 tedna z YouTube-a, ampak včasih pa še, ampak je lepo biti nazaj, tako da zdaj pa spet veselo naprej snemati, pišite dol spodaj ideje, če vam je bilo všeč, komentirajte, lajkajte, naročite se, pa še moj Instagram. Pa ne pozabiti še preveriti spletno stran, da boste avto z Nemčije naročili. To je bilo to za danes. Hvala, ki ste gledali, sem Lenka. Aj, čau, radi smete. Mua!